solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Spet smo tu, Kiki Family. Vas zabava. Nekdo je prišel. Usta. V glavnem, ja. Liam gre danes prvič na sneg, čeprav snegeca tu pri nas ni, gremo pa v gore, ne? Na Roglo. Gremo na Roglo, Liamček bo šel se sankat, Sanja tudi sankat, ker se ne zna sankat, jaz bom pa nadzornik, da nam jo gre ta delta pogrobni. Jaz se grem tudi sankat, ker se ne znam sankat. Smučat pa, borda, pa nič. Pa nič. Sanka tudi, ne? Si že kdaj probala sankat se? Nisi. No. To smo malo. Te pa se gremo za sankat, pa smučat, oziroma smučat, ne. Jaz pa grem nadzornika špilat zraven. Kaj se pa danes kaj dobrega kuha? To je zdaj neka tradicija, da moram vedno pokazati, kaj se kuha. Špagete bomo jedli pa omako. Ui, špageti. Mami sem hotel poslati na bencinsko, pa ne upa it. Zdaj vam povejo razlog, zakaj ne upa it. Oblečena isto kot ponavadi, samo hlače ima te gor smučarske. Pa reče pa ne, če sem tako grdo oblečena, pa ne grem jaz na bencinsko. Sančo. Zdaj bo šla na bencinsko. Oh shit, mi smo že skoraj na Rogli, pa se zdaj spomnimo, ko gledam tule okoli, ko vse je zeleno, pa ni snega. Sanja, idi pogledaj gor kamere, če je kaj snega. Pa ga ni, oziroma samo na smočiščah je. Teda nekaj, en kupček bomo pa že najdli za Liama, da se bo lahko sankal. Je tako Liam? Nekaj bo že najdli, res je bila, to je pa res bila zelo finta. Mi gremo na Roglo, gremo se sankat, pa Ben ni poštudiral, če je sneg gor, ali ni sneg. Sezona je, ja, samo... Snega ni. Snega ni nikjer. Le to vse zeleno. Aha, znaki življenja. Ha, sneg je. Dosti ena kepa, da Liama varžama tule po snege. Da bo te, Riko, da je pari džulej vijo sneg. Aha. Kaj že ima več. Snegec, dobro jutro. Viš. Gremo se smučat na snegeca, lej koga je. Lej, kak je snega. Za odvoj se ti prijeti. Jezus Marija, kam sem jaz šla? Sneg smo ti pogazali, zdaj pa lej, kak gremo. Zdaj pa boj gledalcem, kaj si naredila? Čaj je vzela zravno, pa ga je polila notri v tuti torbi. Za vse gledalce, ki se sprašujete, ne? Zakaj Liam nima tisto kapo se zavezal, tako ponovadi, ne? Pač jaz sem ful taki talent in sem jo s čajom polila, tako da je zdaj... Da, pogledajte tisti prejšnji vlog, ne, ko se je pizla, zakaj sem vzel rumeno kapo zravno. Da je boljši ona kapa. Hvala Bogu, da sem jo vzel, ker zdaj bi bil brez kape, ali pa bi šli nazaj domu. Viš! Viš! Brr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 
Ful hitra smo. Ko sta hitra, kot bliska. Liam ti. Kak ti Liam, je fajn? Ha, je fajn? Rokavička moja, treba malo popraviti. Kaj je to? Daj, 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 glej, kak je hladno. Daj tak. Ičko je mrzlo. No, glej, kaj je to? Snegec. Viš, kak se razdrobi? Si videl, mrzli je. Niš je. Glej, kak mami vrča kepico. O, daj še ti, na, vrži še ti, na. Vrži. Priješ malo dol z bobeka. Vrži. Taaaak. Gremo. Tak, ja. Gremo. Bravo. Kaj, te bo pa bobo vzelo. Neka snega smo pa najdli, ne? Nismo za stojn tak šli. Rokavičko nazaj gor. To je ta tvoja mami, tako si to rasta, da te bo še slejkla tu do nogega. Mami je vsega zmožna. Mrzla rokica.
Evo pa, imaš pet rokavica na gore. Kaj je bilo? Lej, lice. Kaj si si na obraz vrgal snegeca? Ne bi gre na živce, vse je tako tvoj mami. Štoraz pa do amena. Idiš. Kaj imaš? Rokavice? Kaj so rokavice smešne, ali? Imaš samo en prst. Evo, zdaj smo se pa prišli okrepčat malo, lijam čajčeka, mi pa kuhančka. Idno zdravje, da takle cin. Gremo, mami, ne naostavljaj. Tu pa je lepi snegec. Peli, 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 naostavljaj. Vidiš? Mami naj bo potisnala. Ljudje, stavila smo vse na travi. Hvala Bogu za travo, jel? Da bi tam bo graj prekirala. Kaj to primi? Vrži kepo. Vrži kepo. Ohohoho! Da, bogi. Zakaj smo tako klump kupila? Kaj moja sploh za take male? Majo, sem tiste za zavezati samo, če sem upravljike. Kaj boš gola rokica prava primet? Mrzlo. Mrzlo tak. Koliko čelo imaš? Kako? Večjo kot tvoja prihodnost. Če bom tako je res. Hecam se. To se ti pa zgodi pri hardcore. Kor sankani se ti to zgodi. Kuj klukica ti odleti stran. Gremo zdaj domov? Brum brum. Si se na snegeco? Si se na snegeco? Jo. Mrzlo je, reče. Zdaj pa gremo v pizzerijo po pico. Ne upam mogli z Liamom za te it, ker je nam malo nastrojen. On bi šel najreši zdaj domu, on je tako čist je potegnil po njegovi mami, ne. Ko mu kaj nagre, vjolk pa meče, peha vse od sebe, pa čej domu. On se bo naučil prej besedo domu, ko pa kaj druga. Short story time, to že zdaj keren cajt nismo delali. Zdaj bom pa povejo, kaj se je naredilo včeraj. Ko smo z Liamčkom bila sama doma. Sanja pač je šla delat službo, ne? Je lepo mi pripravila, kaj si mi naredila? Pač v glavnem vse sem mu pripravila v ponvo. Za jest, ne? Da, kap, za jest, da si naredim za jest, pa tam samo kuhat, ne? Samo kuhat bi mogo dati, ja. Ampak, jaz jo nisem vredi poslušal, ker sem rekel, ja, vredi, idi zdaj. In jaz njemu vse lepo nadevam, noter v ponvo, krompirčeka lepo narezala. Krompirčeka, klobase, vse, ne? Pa mu rečem, samo vklopi, pa ko zavre je pač daš na pol na manj, ne kuhaj, pa samo 20 minut do pol ure, nič več, ne. Sanja, gre lepo, mi dva lačna rotama ob 11. Liam tak čokolina ni htel jest, ker bi neka boljšega jel. Jaz grem se spraviti kuhat, kličem Sanjo, ker je rekla, pokliči, ko boš za kuhat dal. Kličem, ne, se java, nimam imela telefona pri sebi, kličem pa pikulino, pa sem že začel klet sam pri sebi, SMS-e sem začel spamat, da jaz lačen, pa Liam, nimama nič za jest, pa pa kaj sem naredil, dal sem na full na 9, ko sem dal za vred, pa sem bil, ok, kuhal bom dve ure, v dveh ure bo pa že skuhano, te cajt. Ja, dal sem za 2 ure kuhat in je vrelo. Dvakrat mi je povrelo dol, pač voda je šla, tisti celega piskra je šla čist na nulo, je zginila, je vun šla voda, pa še sami krompir je skoraj ostal pa korenček, pa tiste klobase, meso. In kapol, sem dolil vodo nazaj, ne, pa sem spet jo vrel, spet povrela dol, dvakrat je povrela. Bog me, kako dolgo bi še on bil bolj to kuhal, če ne bi jaz zelo dobro poklicala. Sanja poklica, uro pa pol, po eni uri pa pol Sanja pokliče, pa se javim, pa daj no, povej mi, kako dolgo je treba kuhat, pa reče pa ure, jaz pa, ups. Upa, meni reče,
kuhano. Jež imam uro, pa polno devetki. Te je že res kuhano. Ka nisi probal z vilco ali pa s čem, če je že kuhano? Jaz sem probal, samo meni se vse tak trdo zdelo, zato sem še pol bolj prevrel. On je mislil, da mora spadi tukaj, kjer pa koreje, tam nad po moje. Ja, in pol sem vode lepo dolil, pa malo še začino za tisto, kaži vegeto, pa je bilo vredi. Gremo zdaj reši po pico, ko smo jo naročili. Jo gremo dvignjati, pa domov. O, mami je šla po pice spet nama. O, pa žikuj za Draymona zdaj, to je tak zaspan. Mami pa prije zdaj, le. Kje je mami? Mami bi lahko delala kot, kaj zijaš Audija? Ja, A6, kaj je, ja. 5.0 TDI, moje pa 3.0, hvala. Ker idi se vsedi do uniga Audija, mogoče te bo odpela. Se me je mikalo. A, ti bi lahko pice raznašala. Kot pico raznašalec bi lahko bila. Jel. Pice so pa redno me. Mami, pricedi pa gremo jest. Smo še našmučali. Saj mi z Liamom smo se sajno malo nasmučala. Na, kako se reče? Na bobala smo se. Na bobala. Mami pa ni upala. Pa vete, zakaj ni upala? Ker se ne zna niti sankat. Se ne zna, pa nije tega govore. Kaj si bila misli? Ja, da ne znaš nič. Ja pa znam, samo, ampak nisem upala, da ne bi padla. A, kaj je to isto, da ne znaš? Ja znam, pač. Avtobusa peljeta, se prvi ustavi, da glas ropota. Žena pregrista. Kako imamo mi tu razmetano? Tam so še proteini.si v težinku. Ko sma rekla že 1. januarja, sma rekla, da ma trenirala, uspela sma jih prinesti not stanovanje, pa to tudi vse. Pretežke so že. Za Liama je prosanka, je super, samo s tega je poto. Vse je lore, sam snega ne bi smela biti, ga je sneg moto, jel? Ti bi se sanka pa smučal, samo... Samo po travi, ne po snegi. Dobro, to je to za toti vlog, hvala, da ste nas gledali, pritisnite zvonček. Bodite tu mani, ker naslednji vlogi krk malo pridejo. Ajde, uživajte. Do takrat pa... Bye! Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over